Tako lep dan želim, kaj pomahajte, če me narobe slišite. Jaz se včasih malo premikam, pa mogoče ne bo ste slišali znak, mi dajte in bom naredil. Torej lepo, da ste se oglasili v tako velikem številu na tem našem srečanju in jaz imam tole nalogo, da nekako napravim nekakšno uvodno predavanje. Tukaj gor sem napisal nekakšno torej potek, kako naj bi cela zadeva šla in pravzaprav tukaj bi nekako začel jaz za razliko od tega, kar smo delali na prvem. Na prvem smo malo govorili o razlikah med posameznimi psihoterapevtskimi modalitetami. Tukaj bi pa mogoče zdaj govoril o eni zadevi, ki se nam približuje in se mi zdi neka razlika med psihoterapevtsko, torej psihoterapijo kot eno strokovno pomočjo in pa jaz sem to kar imenoval, naj bo tak delovni naslov bioterapija. Bioterapija rečem zaradi tega, ker včasih ljudje rečejo psihiatrični pristopi, ampak to ni prav, ker mnogi psihiatri so zelo dobri psihoterapevti. In jaz poznam celo nekatere, ki nikdar ne dajo recimo medikamentov, ampak se posebej preizkušajo za psihoterapijo. Torej, na tem bi mi delali delitev, govoril bi mehno delitvi dela med obima pristopoma. Mislim, da se počas spreminja, kot da se malo nagiblje v smer bioterapiji. Zaradi bomo povedali, kaj je razvoj kognitivne nevroznanosti in seveda na to mogoče imamo psihoterapevti neke pomisleke. Kadar se neki izsledki nevroznanosti razumejo poenostavljeno, mogoče rahlo naivno, včasih iskreno, včasih manj, ampak ponavadi gre za iskreno razumevanje, ki pa je mogoče z našega, recimo, psihoterapevtskega, mogoče malo humanističnega bolj aspekta, torej imamo na to določene pomisleke. No, jaz sem potlej tam napisal dol, torej pretiran optimizem se pojavlja, preveliko tveganje za posameznika, včasih etičnost zdravljenja in spreminjanja ljudi z različnimi bioterapevtskimi oblikami in pa seveda tudi širše družbene posledice eventualno, ne eventualno, ampak mislim, da je treba vedno tudi razmišljati o tem. Če se sklicujemo seveda na znanstveno in to velikokrat se, mi se sklicujemo, kaj je bolj znanstveno, kaj je manj znanstveno. Tisti, ki je bolj znanstveno, ima bolj prav. Je seveda dobro malo ogledati si, kaj je ta gospa znanost in bom majčkeno vas zamoril še s tem, upam, da ne predolgo. Če se ne motim, imam do 10 nekako prosti čas. Ja, no, neč. Zdaj na urco sem od zadaj. No, seveda pri tem, kaj je znanstveno in tako naprej, ne moramo zaobideti epistemoloških, torej metateoretičnih, spoznavno-teoretičnih vidikov. Bom kratek, ker sem že lani, torej na prvem tem sestanku govoril nekaj o tem in pa seveda tudi vprašanja vzročnosti, torej vzrokov našega vedenja. Zakaj se vedemo tako, kot se vedemo in zakaj ne drugače. To se mi zdi tako dve stvari. Če grem zdaj na to prvo reč delitev dela med psihoterapijo in bioterapijo, se mi zdi, da v preteklosti recimo praktično smo se psihoterapevti lotili vsakega klienta, za katerega nismo sumili, da gre za kakšne organske težave. Čim smo to posumili, smo nekako se zaščitili na ta način, da smo poslali mogoče človeka k zdravniku, da je pregledal ga in če ni bilo nobenih organskih zadev, se je vrnil k nam in smo s psihoterapijo nadaljevali. Če je šlo za organske stvari in velikokrat tisto, čemur pravimo duševne
bolezni, predvsem gre tukaj, mislim, za schizofrenijo, oziroma za psihoze, recimo, ne. Takrat mislim, da se je v glavnem to prepuščalo zdravnikom in s tem seveda tudi, da tako rečem, bioterapiji. Ne pa samo, seveda so bile vedno kombinacije in hvala Bogu, da so bile tudi za psihoterapijo. Tako da to razmerje med tem, to, ali bomo rekli, delitev dela med enim in drugim bila dosti lagodna. To se da videti, da ima človek epilepsijo ali ima, kaj se vem, tumor na možganih, ne, ali kakšne druge nevrološke težave se je dalo ugotoviti in na tem smo ostajali. Zdaj se vse večkrat dogaja, ne, da prihajajo k nam ljudje, ki recimo pa odklanjajo bioterapijo. Ponavadi oni rečejo, nočem imeti na psihiatrijo. Ne. In seveda imamo zdaj mi možnost, da takmu človeku povemo, da imamo tudi psihiatre, psihoterapevte in ne se na nje obrne, to je ena varianta, kaj lahko naredimo, ublažimo strah, torej pred, in to mislim, da kar mnogi naredimo, ne. Ali pa, ne, torej da nekako se povežemo tudi, če je potrebno, torej bioterapevtom, bom rekel, ne, ponavadi gre za psihiatra v teh slučajih, seveda, ali pa recimo, če vztraja na tem klient, ne, moramo reči, da sej poskušamo vedno upoštevati njegovo pravico za odločanje, ne. Če vztraja na tem, da se bo samo podvrgel psihoterapiji, potem delamo izključno za psihoterapijo. Razvoj bioloških znanosti, torej nevroznanosti, kognitivne nevroznanosti, ki raziskuje pravzaprav biološki substrat torej duševnih težav in odnosnih težav, torej med obema pojavoma, ne. Seveda je strašno napredovalo. Nove, mnogo finejše tehnike zdaj omogočajo, jaz sem jih tukaj par napisal, ne vem pa ne točno, nikdar nisem bil na takih zadevah, da bi vedel, ampak to so potem te raziskave, tomografije, pozitronska, emisijska, magnetno-rezonančna, ampak meni, komu od vas, ki je medicinsko izobražen in dela na tem, mogoče pove kaj, meni ne veliko, pove mi samo to osnovno logiko, ne, da se da danes praktično vse naše duševno dogajanje, ne, da se da najdeti čustveno in tako naprej, da se da najdeti torej neke korelate, neke vzporednice v možganskem funkcioniranju. In da se to da videti, to se lepo naredi, takole gor nekam na neke slike se da, sej na raznih filmih in televizijah ste to najbrž videli in to se mi zdi, da je lahko zelo interesantna in to človek kar malo klecne, ko se tako interesantne stvari pogruntajo. Ampak s tem pa seveda zdaj ni več tako jasno, kaj je organsko in kaj ni organsko. In tukaj se mi zdi, da bo potrebna neka nov premislek in nova delitev. Namreč, če vsemu najdemo, in jaz sicer nisem nikdar dvomil, jaz nisem nikdar razumel duševnost kot nekaj to prosto plahuta po meni, ampak kot nekaj, seveda, kar je povezano z mojim fiziološkim, bom rekel, torej organskim substratom. Ampak pustimo zdaj duhovnost, o tem mogoče kasneje, ne. Ampak to si nisem predstavljal drugače, vsej jaz ne. In to ni zame presenečenje, presenečenje pa je seveda, da se to zdaj lahko meri, vidi in tako dalje. Danes seveda s tem tudi dobivamo nekako občutek počasi vse večje enotnosti, ne, telesnega in duševnega. No in tukaj seveda je zato pravim, da se malo ta lagodnost zgublja
ker ne bomo več mogli kar tako reči, to pa zdaj je pa stvar za psihoterapijo, nima organskih korelatov, ker ti vsakdo lahko reče, ima. Prišli smo do tega, da je v sinapsah recimo premalo tega ali onega nevrotransmiterja in to je to. Ne moreš ti to delati, ampak to moramo popravljati z bioterapijami. Mogoče je zdaj že prišel v bioterapije mal tak delovnje. A me vi slišite od zadaj, kadar se takole odmaknem? Slišite, ja. Drugače moram stalno biti takole sklonen, pa hvala. Prosim? Ja, veš kaj? Aha, se gre res. To mora biti tudi nekaj genskega. Ne? To sem probal, pa ni šlo, dokler mi ni nekdo rekel, da ne to naredim. No? Torej, ko danes pošljemo recimo svojega človeka pojdi malo pogledati, ker zdaj pa pridejo k nam ljudem, veste, vedno in mogoče bojo celo vedno pogosto. Ljudje so postali, se bolj začenjajo, lahko vidite po navadni somatski medicini, skozi bolj se zavedajo svojih pravic in vedno bolj pravzaprav tudi grizejo zdravnike, tako se bi včasih že zdravniki malo smilijo, ne. To je narobe naredil, jaz bi vse narobe naredil, ker ne bi znal tega mikrofona premakniti ali pa kaj drugega v operaciji groznih. Zmeraj se zgrozim, če bi bil jaz zdravnik, koliko enih napak bi lahko naredil. Ne, tako nočem jih braniti zdaj, ne, kadar gre za površnost, nemarnost, ampak se mi pa zdi, da pa tudi neko to razumevanje za to pada. Ampak ni zdaj to naš problem. Torej problem je to, da se ljudje zavedajo tega in so kritični do teh stvari. Ne. Tudi vedno več vejo za zdravila, da imajo tudi svoje negativne učinke, stranske in tako naprej. In hoče odločati o tem, kaj bo z njimi. Zaradi tega, ko pošljemo jih k zdravniku, grejo, včasih ne radi grejo in včasih zelo pogosto jih zdravnik niti ne vrača, veste, ampak reče, to bom pa jaz dal lepo en antidepresiv ali pa to in bo kar boljš. Boste videli, da bo boljš. Ne? Če človek posluša, tudi je boljš. In to ni nič hudega samo po sebi, ne? Ampak moramo pričakovati tudi, da tukaj lahko pride do nekih težav. Zakaj to zdravniki delajo? Zato, ker oni so naravoslovno izobraženi in oni so prepričani, da je vzrok posledica v tem. Ne? Take pa take, recimo, kaj se težave z recimo biokemične disbalansa, neravnotežja so vzrok, da je človek tak in tak. In to, če to bomo popravili s tem in tem zdravilom, ne, otroku čenori dajo Ritalin po razredu, če človek ima žalosten, dobi kakšen antidepresiv, Prozac ali kaj takega, ne, če se mu malo meša, recimo po domače, ne, pa mogoče, seveda to ne bo dal zdaj navaden zdravnik, ampak ga pa pošljajo na psihiatrijo. Mogoče bo se to prevečkrat dogajalo in moramo biti na to pozorni. Zdaj ne bom govoril, ker vidim, da ta urca kar lepo teče preveč, ampak kolikor ste brali, jaz sem malo bral, sem pa. Par knjig, recimo neuroznanstvenih, to so čudovita odkritja. Čudovita odkritja, da le berem enega Erika Kandela, ki je Nobelovec, on tam razlaga o več vrstah spomina, recimo, ker je bil nekoč psihoanalitik, kakor naš kolega Janko, je takoj najdel to, da recimo ta različna lokacija nekih spominov, ki ne pridejo do zavesti in spominov, ki pridejo do zavesti, da je to, torej Freud imel prav z tem podzavestnim in zavestnim področjem in tako naprej. Torej, tudi tukaj je zanimivo, ne, bom mogoče kasneje še enkrat omenil, kako človek interpretira določene stvari, ne, namreč za nekim svojim vnaprejšnjim prepričanjem mogoče.
Podobno seveda je ogromno teh spremljave, recimo raznih medikamentoznih zdravljenj, kaj se dogaja in tako naprej. To se danes lahko spremlja in kot pravi ta Kandel, to se bo dalo spremljati tudi pri psihoterapiji. Namreč Kandel pravi tudi psihoterapija, ker nekaterim prav, on nima nič proti zdravilom, pa to on je seveda zelo tako biološko orientiran, ampak je zanimivo, da pravi nekateri klienti ne prenašajo nikakor zdravil, nekateri rabijo kombinacijo psihoterapije in medikamentov in nekateri se najboljš izvlečejo, če imajo samo psihoterapijo. In prav zakaj? Zaradi tega, ker so isti poteki v možganih nevrobiološki, torej so isti kot pri recimo drugih oblikah učenja. Ker on je tudi to odkril, recimo, da vsako učenje seveda ima svoj substrat in je šel dokazovati in raziskovati, kako gre kondicioniranje, recimo še Pavlovo in tako naprej, in je našel zelo zanimive stvari, ampak to zdaj ni naša zadeva in ne bomo tako naprej govorili. Ja? Mi seveda govorimo o biopsihosocialnih problemih, ampak potem si pač stroke razlagajo to kompleksnost po svoje. Ne? Bioterapeuti so opogumljeni s spoznanji nevroznanosti in genetike in so prepričani, da so odkrita biokemična neravnotežja ob duševnih težavah tudi vzrok, organski vzrok težavam, zato jim tudi se zdi najbolj logičen pravzaprav ukrep uporabljati sodobna zdravila, ki seveda delujejo bolj, bom rekel, torej, ki delujejo resnično manj boleče, kot kakšni elektrošok, inzulinski šok in tako naprej, operacije, da ne govorim, ne? In navidezno bolj humana, navidezno sem nalaždal bolj humana. Namreč nekateri smatrajo, da je človek vendarle recimo, kadar je pod temi močnimi kemijskimi vplivi, da je na nek način ravno tako v neki zaprti varianti, torej nesvobodni obliki življenja. No, zdaj bi pa mogoče šli tukaj naprej, pretiran optimizem, recimo o dokončni rešitvi duševnih odnosnih težav. Mogoče tole, ne? Torej, prvo, pretiran optimizem, moram več penjeti naprej. Aha, hvala lepa, ja. Nazaj sem šel tole, no? Mogoče tole, ki je tukaj napisano, ne? Namreč, možgani so, fiziki pravijo temu, mislim, da od kvantne mehanike naprej, fiziki pravijo temu superkompleksni sistemi. Za superkompleksne sisteme je tipično to in potem se razlikujejo, ne, da pravzaprav iz dela tega sistema ne moramo napovedati, kaj bo. V drugih delih, ne, in še veda kako bo to vplivalo tudi na celoten sistem, to ne moramo vedeti. In to se velikokrat vidi recimo pri, ravno mogoče pri tudi medikamentih nekaterih, ne. Ko se da neke protipsihotična zadeve, recimo so vsi ti razni drugi spremljevalni in neugodni efekti tu. In to je težko kontrolirati. Poskuša se kontrolirati z novimi zdravili, ki imajo spet nove težave lahko in tako dalje in tako dalje, ne. Tako da torej, mogoče tale tudi sam Kandel, ki sem rekel, ga prej navedel, da prav, mi ne moramo sklepati prav na celotno aktivnost našega živčnega sistema na osnovi opazovanj nekaj bioelektričnih povezav. On je delal sicer zelo zanimive eksperimente in verjetno tudi zelo koristne. Nobelovo nagrado ti ne dajo kar tako, ne. Tukaj najbrž ni noben od nas Nobelovc, ne, ampak pa se vsi fino matrate, razmišljate in mogoče kdo od vas še bo kdaj. Ampak bi rekel, je tudi toliko samokritičen, da ve, da se ne da ne vem kaj narediti s tem, ne. Ampak
je pa optimist, ne? V perspektivi pa gleda biološko in razmišlja o tem, kako se bo to nekoč vse lahko rešilo. Naslednja stvar mogoče, ki imamo psihoterapevti kot nekakšne pripombe k temu, je, da sem pa nazaj šel, mogoče tole, ne. Ko se recimo gleda na učinkovitost, ko se gleda recimo na učinkovitost zdravil, so zanimive tabele, to je iz enega mednarodnega medicinskega ven vzeto, uporaba zdravil, recimo vidite, je v nerazvitih, torej ali pa v deželah v razvoju, to je ta srednji stolpec, okrog 16%, v razvitih deželjih je uporaba okrog, seveda pri ljudeh, ki izkazujejo neke simptome, je okrog 60%. 4-krat več približno, slabih 4-krat več. Zdaj pa najboljši možni rezultati se v deželah, kjer se ne uporabljajo toliko protipsihotična, je 62%, v teh, kjer se uporabljajo pa 36%, 37%. Stanje se ni poslabšalo tukaj v nerazvitih državah, kjer se manj uporabljajo 42, 43, in tukaj, kjer se uporabljajo 31. Slabi rezultati se pa obrnejo, slabi rezultati v deželah v razvoju 21%, tam 38%, poslabšanje socialnega funkcioniranja in tako naprej 15% v teh deželah in 41% v razvitih deželah. No, to je eno takih tabel, dobite še pa še, ki govorijo velikrat v prid tem razmisleku, koliko recimo ta medikamentozna terapija pomaga. Seveda je pa vendarle splošno mnenje v deželi drugačno in tudi pri nas, in se poskuša na nek način, vidite, da se vedno lažje pride do recimo psihotropnih, torej psihoaktivnih snovi. Tudi mislim, navaden zdravnik ti lahko to da. In Tomaš Šaške je malo kritičen do tega, oziroma zelo kritičen, on pravi, seveda nikjer ne vemo, človek se lahko zmisli in reče, ja, ne spim, sam po 2 ure spim, in dobi toliko enih pomirjeval, da se v bistvu lahko drogira s tem. Večji problem, tisti, ki pa mene vedno boli, moram reči prav in ne vem, kako bi šel do tega nastopu, recimo je dajanje otrokom Ritalina. Ritalin je v bistvu nič drugega kot neke vrste sintetični kokain in na ameriških ulicah mu pravijo speed, ne vem, kako pravijo pri nas, jaz se nisem nikoli dal zdrogiral, da bi to preučil. Ampak oni pravijo speed, torej to je en sintetičen kokain. In tam je nevaren in prepovedan, medtem ko je tukaj zdravilen. In seveda se nekateri vprašujejo, kako. Še eno tako zanimivo vprašanje sem našel v literaturi, kako bi bilo, če bi namesto, da bi iskali neuravnoteženost biokemično pri otroku, kako bi bilo, če bi iskali takrat pri učitelju, ko učitelj nori, ker otrok nori. Mogoče bi učitelj lahko dobil Ritalin, mogoče bi bila manjša škoda. Bi lepo umireno gledal, kako otrok nori in skače okrog. O tem mislim, da bi morali tudi resno razmišljati, ker seveda je tukaj v ozadju so tudi, veste, interesi, ki jih ni tako lahko preskočiti. No, da ne bomo zdaj pa kritizirali, samo dajmo pogledati še eno tako reč, mogoče kot je tukaj, to, da imamo dvome, jaz sem tukaj dal naslov, dvomi obstajajo, živeli dvomi, in sem potem tole napisal, dajmo tako reči, zelo malo se ve, to je en zelo tak precizen raziskovalec ameriški delov iz knjige Mad in America, nor v Ameriki, in dela raziskavo od daleč nazaj, zgodovinsko, kako je to šlo do današnjih dni. No in prav, dajmo tako pošteno povedati.
Malo se ve o bioloških vzrokih za pojav šizofrenije, čeprav nekateri trdijo, da vejo. Tukaj se moramo vprašati. Potem pa sem tole naštel dol, ker vi vsi veste, genske predispozicije, komplikacije pri rojstvu, težave z sprejemom, filtriranjem, funkcija in nevrotransmiterjev in tako naprej. Druga zadeva, antipsihotična zdravila ne odpravljajo nobene znane možganske abnormalnosti, niti ponovno uredijo biokemično ravnovesje. Naslednja stvar, ki jo ugotavlja po teh raziskavah, zdravila spremenijo funkcioniranje možganov tako, da nekateri značilni simptomi izginejo. To pa je res, predvsem pri psihozah imate tiste 3 vrste simptomov, pozitivni, ki se kažejo v halucinacijah, blodnjah in tako naprej, negativnih, to je odsotnost, recimo družabnosti, interesa in tako naprej, in pa kognitivnih, to je zmedena vrsta razmišljanja, predvsem pa delovna, kratka spominska funkcija zelo upada. Torej, to so neke stvari, ki medtem ko ta protipsihotična zdravila v glavnem delujejo samo na prvo, na to pozitivno, torej pozitivne rečemo, torej prisotne simptome, ki se kažejo v prisotnosti, kot so mogoče blodnje in halucinacije in podobno. No, torej, seveda, hkrati pa tudi povečujejo absorpcijske kapacitete. To pa mislim, da tudi poznate, recimo, ko se antipsihotiki so nekakšni blokatori prevelikega prenosa dopamina in ko se to blokira, se receptori dopamina, torej v receptorskem delu sinapse tako do 10-krat se absorpcijska sposobnost poveča. To se pravi, organizem sam deluje tako, da kot pač misli in vsaka ta celica kot pač misli, da je dobro za njo. In poveča to in seveda, ko se potem ukine zaradi različnih stranskih učinkov, ko se ukine mogoče ali pa zmanjša doza, potem ta človek takoj pade nazaj v epizodo psihoze, ker dobiva zdaj pa zares preveč torej dopamina. No in temu imenujejo tudi nekakšna iatrogena psihoza, to se pravi psihoza, ki jo pravzaprav z zdravili mi povzročimo. To seveda kritiki teh, tisti, ki to ne kritizirajo, moramo biti vedno previdni, tisti, ki to ne kritizirajo, pač razmišljajo drugače. No, potem je še ena taka stvar, to je etična vprašljivost. Namreč, koliko je treba upoštevati človeške pravice klienta, da sam zbere način zdravljenja ali pa celo, da ga odkloni. Tudi to bo vedno problem. In tudi je, veste, ko se dela zakon o tem, o pravicah in tako dalje. Tomas Sas pravi, psihoterapeut in on je sicer tudi psihiater po osnovni, ampak on pravi, tako človeške pravice bi morale biti močnejše od duševnega zdravja. Ker pravi, človek se mora sam odločiti, ali se bo zdravil, ali se bo dal spreminjati ali ne. Tukaj ni najbrž v redu, da ga skušamo zaščititi pred njim samim. Zato jaz mislim, da psihoterapevti imamo dolžnost recimo ponuditi psihoterapijo tudi osebam, ki so diagnosticirane ali bi bile diagnosticirane kot duševno bolane. Mislim, da je to v redu, ker če jih odklonimo, seveda kako bomo delali, to je potem stvar naše stroke, smeri in vesti, ampak če jih odklonimo, smo jih pustili nekako brez pomoči in smo prepustili več ali manj včasih kar prisilnemu recimo zdravljenju, ki ga pod določenimi pogoji omogoča zakon. Zakon se pa vedno spreminja, veste. Zakon se spreminja in včasih recimo so iatrizirali, torej
medikalizirali, torej poskušali narediti medicinski problem iz masturbacije, iz homoseksualnosti. V Amerikanci so imeli celo duševno bolezen beg sužnja od gospodarja. To je bila huda duševna bolezen in so jo zdravili. Ne? Da ne govorim, da je imel tudi Stalin zelo krasne ideje, kako je treba diagnosticirati, kdo je duševno bolan. Ne? In so ga tudi dali malo na šoke. No, širše družbeno tveganje bi mogoče lahko takole rekli, skozi grem nazaj, to sem dobro, ja. Mogoče, to je še malo tako, malo že kar, recimo povečevanje bioterapij in morebitno zaposlovanje drugih oblik pomoči, psihoterapija je ena oblika, lahko v najslabšem pelje do zmotne predstave in sicer, da je človek determiniran biokemičen mehanizem, da se ga lahko kadarkoli prižge in ugasne. Malo tako. Da razvijemo socialni darvinizem, biološke več in manj vrednosti, ker če smo popolnoma odvisni od tega, potem seveda smo določeni, kakšni smo in pridemo malo do razumevanja, da je biološki model bistvo človeške narave in da Slovenci bi zamenjali en kozarček na zdravje zelo hiter za en antidepresivček na zdravje. To bi bilo zelo hiter. No. Zdaj, mogoče, moram bi malo pohiteti, ja. Kadar seveda mi ugotovimo, da je oseba nevarna, moramo nekaj postopati, pristopiti in onemogočiti to, da bi ogrožala ljudi. Ampak to ne bi smel biti izgovor za spreminjanje nje same proti njeni volji. Ali pa jo mučiti, dokler ne privoli v spremembe. To bi preveč spominjali na Orwellovo leto 1984. Prav tako je neopravičljivo odstopanje od varovanja človeških pravic in svoboščin z neobveščanjem klienta o želenih in neželenih učinkih zdravil. Veste, tega pa mislim, da je precej. Ne mislim, da iz neke hudobije, ampak zdravnik verjame v zdravilo, tako ga prepričajo farmacevti, komu to zdravilo ponudijo in gre s tem naprej. Pa vendar mislim, da je naša naloga, da na en tak nežolčen način, z spoštovanjem, da se trudijo vsi ljudje, v glavnem razen kakšnih norcev, narekovajih, torej kakšnih zelo čudnih ljudi, ampak vsi ljudje se trudijo narediti nekaj dobrega drugemu človeku, če si v takem pomagalnem, recimo, tega poklicu. Ampak vendar ne delamo vedno dobro, tudi mi najbrž ga velikokrat lomimo. No, zaradi tega se mi torej iz vseh teh razlogov, kot sem jih tukaj imel, torej etične vprašanja, širše družbene vplive, preveliko tveganje in tako naprej, torej smo nekako psihoterapevti čutimo dolžne ponuditi psihoterapijo tudi osebam, ki so bile ali pa bi bile lahko torej diagnosticirane. Ja. Zdaj moram biti pa zelo kratek, ker je sam še par minut. Ker sem že zadnjič govoril o dveh variantah, zdaj bomo pogledali majčken samo, pazite, ker kako se ljudje potem sabljamo na teh področjih, kaj je bolj znanstveno, kaj je bolj resnično, kaj je bolj pravilno. Kaj je pravilno, je tisto, kar je resnično in tisto, kar je resnično in pravilno, seveda ugotavlja znanost. Zdaj, zato moramo malo se vprašati, kaj ta gospa znanost sploh je. In te dve stvari sem hotel tukaj povedati, pa ne bom mogel, boste pa prebrali, se bom to nekje potlej objavil. Najbrž, mi sami, tudi psihoterapeuti, večkrat zamenjamo, veste, objektivnost odkritij in pa subjektivnost razlag teh odkritij. To je strahovita razlika. To je tako, ko novinarjem rečejo, povej
kaj so dejstva in potem dej svoj komentar. Ne. Ampak mi to velikrat zamešamo. Tako da jaz pričakujem, da kljub tej imenitni ideji EAP-a se v prihodnost lahko pojavijo težave glede poklicne identitete psihoterapeuta. Veste, kakšna ne bi bila obvezna izobrazba, bolj naravoslovna ali bolj humanistična. Ne? Verjetno oboje, ampak vendar. Ne? Kakšen je delokrog, kaj smeš delati, kaj ne smeš delati. Ne? To so, kdo bi naj nadziral kakovost tega. To so, kadar se te stvari urejajo, kot zdaj, ko delamo zakon, so vedno lahko problemi. Ne? Seveda pri tem bo precej sklicevanja na to, kaj je znanstveno. No in to sem hotel tukaj na kratko samo reči, ne? Kar sem že zanj, zato bom zdaj čist kratko samo povedal. Ne? Mogoče, jaz sem govoril, veste, o dveh variantah torej pogleda. Ne? Mi lahko spoznavamo stvari od spodaj navzgor. Konstitutivno rečemo temu, lokov pogled sem jaz o tem tudi govoril. Ne. Gre za to, recimo, da depresijo mi lahko razlagamo, kaj svem, z siceršnjim tem vedenjem drugim, ne, kot je potrtost, brezvoljnost in tako naprej, to spet lahko recimo z merjenjem miselnih procesov in tako naprej in to spet lahko naprej za spremembo, recimo, kaj svem, teh neurotransmiterjev in tako dalje. In kot prijem do tega rečem, zdaj pa vem, zakaj sem depresiven. Depresiven sem zaradi tega, ker imam premalo serotonina in potem mi dajo en poseben način, kako bom prišel do večjega serotonina in na ta način zelo komplicirana stvar, če gledaš nevrološko, ampak v bistvu je pa to. No, to je en pogled od spodaj navzgor. Tukaj z temi manj abstraktnimi stvarmi tolmačimo bolj abstraktne. Drugo tolmačenje je od zgoraj navzdol, ne? In tukaj seveda pa lahko rečemo to, recimo, če jaz vidim, to je pa to tolmačenje, zakaj sem depresiven, ne? Zato, ker tiste stvari, ki jih vsi vidijo, kakršne so vsak dan, jih jaz vidim kot neprimerne zame in tako naprej, žalostne in tako naprej. In tukaj pride do neke lahko samouresničitve neke napovedi. Ne? Podobno imate vi to v ekonomiji tudi. Ne? V ekonomiji, zdaj, ko imamo to krizo, pravzaprav samostojno začne teči, rečejo to psihološki faktor. Seveda je. Namreč, če ljudje smatrajo, da je ekonomija slaba, začnejo pobirati ven tisti denar, ki ga imajo in nehajo kupovati in tako naprej in gre ekonomija zares dol. In obratno je tudi. Če mislijo, da je dobra, pa je lahko enaka, kot je bila prej, da je ekonomija gor. Torej, Kantov način ali pa konceptualni način gledanja recimo na naše težave je tak. Mogoče mi, tudi sami seveda prispevamo ogromno k temu, da smo v stanju, v kakršnem smo. Seveda to, kako gledamo, to sta dve take, bi rekel, metateoretična pogleda, kako gledamo na to, ima pa potem zelo, zelo velike vplive na kaj? Na mnoge stvari. Mislim, kako gledamo na človeka v celoti, kako razumemo njegovo osebnost, kako razumemo svobodno voljo, odgovornost, vedenje, doživljanje in tako naprej. In tudi seveda, kako mu ponuditi pomoč. Tisto, kar je tukaj važno, je mogoče to, da se tukaj nehajmo kako bi rekel, preklat in kregati okrog tega, kaj je bolj znanstveno, kjer pogled ali konceptualno ali ta. To ne vemo. To ne vemo. In verjetno se bo to vrtelo in vrtelo. Ne. Danes imamo neke, recimo, rešitve, ki poskušajo oba pogleda združiti. En od takih rešitev je mogoče ta, recimo, teorija sistemov in pa pogledov kibernetike drugega reda. To se komplicirano sliši, ni nič drugega kot to, da smo se začeli zavedati, sodobna znanost se to zaveda, tudi fiziki.
nobeno dejstvo ne moramo vzeti takšno, kot je, ampak vedno moramo računati, da ga nekdo opazuje. In mi se ne moramo rešiti opazovalca. Opazovalec je tu. In če se ne moramo rešiti opazovalca, ni objektivne znanosti. Mislim, ne me zdaj držati za jezik preveč, torej je bolj ali manj objektivna, to je že res, samo vedno je tukaj opazovalec in to ne moramo spustiti. Torej, to je ena taka stvar, ki se mi zdi, da pomaga. Seveda potem, to pa ne pomeni, da mi ne bomo raziskovali, to ne pomeni, da kaj, zdaj pa ne, bomo kar konceptualno gledali na vse, recimo depresiven si zato, ker slabo gledaš na svet, ker si pesimist, ne. To je spet malo prehuda, ne. Mi bomo raziskovali, kakšni so korelati, seveda, in gremo v ta redukcionističen način, znanost je redukcionistična, gre navzdol in poskuša brskati in si bomo brskali, da bi dobili čim večje detalje, da bi prišli na tisti konc tukaj dol, kot sem tukaj pri temle pokazal, ampak veste, konec, potem pride določen čas, ko bojo prišli preko neurotransmiterjev, do novih stvari, novih kemičnih in tako naprej, je nekdo rekel in bomo prišli do praatoma pred 14,5 milijardami let, tam bomo dobili potem vzrok vsemu, ne. Mislim, je mečken daleč. No, to se mi zdi, da je ena taka zadeva. Druga stvar je seveda vzročnost. Ja, 5 minut še, no. No, mogoče še tale filozofski, ker sem nagnjen k temu vidik. Samo to, kaj je, recimo, Pirsig, to je en čudovit pisatelj in filozof, napisal je Zen budizem in vzdrževanje motorja. Čuden naslov je, ampak zelo odlična knjiga, prava telovadba za razmišljanje. No in on prav, recimo, kako mi gledamo zdaj na opazovalca. Jaz kot opazovalec gledam v ta svet, gledam, kaj je dobro zame. Veste? In bom tako interpretiral stvari. In tudi to vse, kar vam govorim tukaj, ne čist verjeti. To so moje interpretacije tistega, kar sem pogruntal, prebral, doživel in tako naprej. Ne čist verjeti. Bi bilo sploh Slovence treba naučiti, da malo manj verjamemo v kar govorijo. No, ampak kaj je dobro z nami? In on pravi, to je kakovost. To je, pravi, ko ujam, aha, to je to, kar hočem. Če sem slikar, tak, zdaj sem pa zadev pravo barvo. Če sem glasbenik, zdaj sem dobro melodijo naredil. Ne? Če sem pesnik, dobro sem se stavil in tako naprej. Ampak prav, kakovost prav ne leži, ne, niti v objektu, niti v subjektu. Zakaj ne? Zato, ker kar je za mene lepo, za nekoga ni. Ne? In obratno. To se pravi naprej, kakovost pravi ni stvar, kakovost je dogodek, v katerem se subjekt sploh lahko zave samega sebe. To je neko srečanje. Ne? Aha, tole je to. In prav, to subjekt se zave samega sebe, ne? Ta dogodek ni podrejen subjektu in objektu, on ju ustvarja. No in tukaj sem napisal, ta dogodek je rojstvo naše zavesti in verjetno tudi tukaj bi bilo nekje treba iskati tudi duhovnost. Namreč to je nekaj, kar presega, kar je transpersonalno, ker je vedno dogodek v dogajanju z drugim. In to se potem, duhovnost se lahko razlaga in teološko, tudi ne teološko in tako naprej, torej teistično, mislim, da je tudi naravno in tako. No. To sem hotel reči in mogoče samo še to vzročnosti. Kaj je vzrok, da se tako vedemo, kot se vedemo? Torej, in s tem tudi, kaj je vzrok tistega vedenja, ki mu pravimo, da je patološko ali pa psihopatološko ali pa kakorkoli, vse je čudno. Ne? Kaj je to? No in tukaj sem par teh stvari napravil. Ena stvar je linearna vzročnost SR, stimulus response, no? To sem pustil te kratice angleške, dražaj odziv.
Pejmo naprej. To je linearna vzročnost. To se zgodi prej in to potem. Naslednja stvar je linearna vzročnost SOR. Stimulus, organizem, reakcija, response, torej odgovor. Država, organizem, odziv. Tako lahko recimo tudi zdresiramo pse in podobno. Potem imaš linearno vzročnost organizem, reakcija. Človek nekaj skuha v svoji glavi, ali pa se dogajajo te in te neurobiološki štosi in potem se tako vedeš. To je torej kognitivna če je ta prva behaviorizem, potem je ta druga že bolj kognitivna, druga in tretja sta bolj kognitivni psihologiji. In razlagi, zakaj se vedemo tako, kot se vedemo. Tisto, kar vedem nazaj, kar bi jaz rad povedal, to je pa spet moje prepričanje, je to, da mi v bistvu, kot vse to je res, dražaji prihajajo odven in mi se na njih odzivamo. Mi imamo neke svoje cilje in jih poskušamo realizirati. Ampak ne vedemo se samo zaradi tega in samo zaradi tega tako. To je pa spet moje prepričanje. Jaz sem pozabil na začetku povedati, to ne pomeni, da vsi, ki nastopajo na tem, da imajo podobna prepričanja, mogoče imajo, mogoče nimajo, da so v glavnem moja, ampak tukaj sem naredil ta krogotok. Torej, organizem poseduje neka navodila, pridobljena skozi filogenezo, to se pravi iz davnine, in izkušnje pridobljena skozi svoje življenje, ontogenezo, ki mu govorijo, kaj je zanj dobro. Ko smo se, mi vemo, čim se rodimo, da je treba sesati, to je to filogenetsko, imamo to navodilo, da je to dobro. In seveda potem imamo čutila, s katerim lahko zaznavamo okolje in ga primerjamo z notranjimi navodili. Poskušamo potlej to primerjati in potem, če to zunaj ni tako, kot mi hočemo, imamo na razpolago zelo kreativno vedenje, s katerim spreminjamo okolje in ga usklajujemo z navodili. Tako v nenehnem kroženju pravzaprav usklajujemo razmerje med seboj in okoljem. Zaradi tega recimo je zdaj vprašanje, tudi recimo, ko smo že, tudi patološkega vedenja. Patološkega dajmo tako. Ni več patološko, če gledamo v tem krogu. Ta človek, recimo, ki halucinira, da ima zvezo z Bogom, je nekaj tudi dobil za to. To je tudi to je njegov način, kako pravzaprav poteši neko navodilo, ki ga ima. Recimo, da ima navodilo, moraš biti dovolj močan, dovolj vpliven in če imaš zvezo z Bogom, to postaneš precej. Seveda, mi ga pa vtaknemo pa v bolnico. Kar je pa spet vprašanje, etično, ki ne moremo ga kar tako rešiti. No, to sem hotel, zdaj pa sam za zaključek, pa sem gotov. No, mogoče, če še k temu le dodam, ko vam tako lepo napisam, ne bi znal povedati, ko konvencionalna znanost skuša razložiti vedenje in ne prepozna pojava nadzorovanja zunanjih spremenljivk. Bistvo življenja pravzaprav je to, da kontroliramo vse, kar je okrog nas, da je za nas dobro. To je nekaj, kar poskušamo. Če tega ne vidimo, potem prav znanost zaide tudi v zmoto. Vedenje namreč ni povzročeno z dražajem iz okolja, niti je slepo izvrševanje nekih notranjih načrtov, vedenje ni končen rezultat, je samo integralni del procesa v zaprti krožni povezanosti, ki nadzoruje svojo želeno zaznavo. Hočemo živeti, mi imamo navodilo živi in potem pa delamo vse sorte, da bi živeli. No, nekakšen mogoče sklep še, kar precej ljudi razume zelo zanimiva in koristna odkritja nevroznanosti poenostavljeno. Pa ni tako, veste, ti nevroznanstveniki, mislim se zdaj pa, da oni sami so poenostavljeni. Recimo, Kandel lepo citira enega Libeta, tudi nevroznanstvenika, pravi, proces se začne izven zavesti, a preden se realizira, se vključi zavest in privoli ali pa da veto na to, kar boš naredil.
Tisti, ki ste tukaj realitetniki, se boste spomnili, ko Glaser prav, kreativni sistem nam prinaša vsega hudiča. Me Boba razjezi, kako bi hudiča zadal. Ja. Tako na trenutek pomislim na to, da bi umolknila, recimo, če mi ne paše, da govori. To mi da kreativni sistem, veste, veliko možnosti imaš, ni treba sam davati, imaš druge možnosti. Ampak kaj boš izbral, se pa ti odločaš. No in to je zanimivo, da so te nevroznanstveniki tako determinirano razlagajo torej našo ta biološki substrat. Recimo je to rekel drugega tazga Kandel, enega Gregorija pa Ramašadrana, to je pa najbrž dolike, Indija, zavestni del možganov morda nima prav svobodne volje za nekaj narediti, prav, ampak je pa svobodno v tem, da reče ne. To je tudi en tak veto in ne. No. Torej, jaz hočem to reči, da predvsej ljudi zastop to poenostavljeno. Naravoslovci seveda v svoji naravnanosti so pripravljeni sprejeti determiniranost našega vedenja. Bioterapeuti vidijo v tem učinkovitost, moč in smiselnost njihovega poklica in jih moramo razumeti. Klienti se lahko tudi izognejo odgovornosti, jaz imam pač premalo serotonina in grem po tabletke. Seveda, farmacevtska industrija pa ima ekonomski interes v tem. In to zelo, zelo močan, ne ga podcenjevati. Ja. Torej, zato je pričakovati, jaz mislim, še močnejši odpor, prodor bioterapij in še večjo uporabo psihotropnih snovi. Mogoče še en stavek. Mi lahko tudi k temu dodamo, da če je osnova vsega živega in vsakega človeka in vsake celice v telesu, da dela zase in da nadzoruje zunanje spremenljivke. To je bistvo živega. V tem psiholog je lepo rekel, psihologi smo falili, prav mi nismo naredili razlike med kamnom in živim organizmom. Samo to napako smo naredili mečkano. In pravi, torej, dajmo tako reči, torej, če to hočemo kontrolirati, potem seveda bomo nadzorovali tudi vse zunanje spremenljivke, tudi zdravila in načine zdravljenja. Tudi to bomo poskušali nadzorovati sebi dobro. No in zdaj bojo pa počas psihoterapeutiki in praktiki pokazali, kako pristopiti k nekomu, recimo, ki se je odločil nadzorovati neke svoje težave brez bioterapij in tako naprej. In se